zvezi z Ukrajino naj jasno povem, da se v Ukrajini odloča tudi evropska prihodnost. Da se Putin ne boji NATO, boji pa se vrednot, ki jih predstavlja NATO in pa zahodni svet. Demokracijo, svobodo, solidarnost, to so vrednote, ki najverjetneje zelo bolijo predsednika Putina v strahu, da bi te vrednote v njim bližnji Ukrajini lahko nagovorila tudi njihovo javnost, rusko javnost in da bi morda tudi tam šle stvari v drugo smer. Seveda je pa zdaj v naslednjih dnevih pomembno, da pomagamo tudi v humanitarnem smislu. Zaradi tega bo Nova Slovenija pozvala naše lastne člane, ljudje, ki so nam blizu, da po svojih močeh pomagajo humanitarno. V Sloveniji že obstajajo različne organizacije, ki zbirajo pomoč za ljudi v Ukrajini in tudi že za begunce, ki prihajajo v sosedne države. Mir je tista osnovna in temeljna vrednota, od katere je vse odvisno. Dogodki v Ukrajini kažejo, da mir ni samoumeven, da se moramo zanj dan za dnem prizadevati in se truditi, da so potrebna tudi vlaganja v varnost. Slovenija vse to počne in bo počela tudi v prihodnje.